Močvirski taksodi ali močvirska cipresa izvira iz Amerike, natančneje iz porečja reke Mississippi. Kot poveže samo ime, drevo živi v močvirjih. Korenine brez težav živijo v vodi in prav zato je to drevo razvilo posebne zračne korenine, katere so vidne tudi na površini, kjer štrlijo iz zemlje kot veliki leseni popki. Z zračnimi koreninami si drevo pomaga, da lahko prave korenine preživijo tudi v vodi ali čisti glineni zemljini. Druga posebnost močvirskega taksodija pa je to, da se njegove iglice v jeseni najprej obarvajo rumeno, potem rjavo in pred zimo odpadejo. Drevo ni zimzeleno. Isto značilnost ima tudi nam bolj znani domači macesen in iz Kitajsko uvoženo metasekvoja. Iglice so ploščate oblike, svetlozelene barve, za razliko od nam bolj znane smreke ali jelke, so iglice znatno bolj nežne, skoraj mehke. Močvirski taksodi je zelo veliko drevo, ki zraste do 50 metrov visoko in za svoj razvoj potrebuje zelo vlažno in močvirsko rastišče. Raste zelo hitro, v svoji mladosti tudi do 80 cm na leto. Kasneje pa se rast nekoliko umiri. Tako kot večina iglavcev, za potrebe razmoževanja tudi on razvije storže. Zelo zanimivo drevo, katerega bi z veseljem sedil, če bi imel na soncu zelo vlažno zemljišče. Veselil bi me pogled na njegove zračne korenine in pogled na zgodne jesensko rumeno obarvene iglice, katere so lahko odlična barvna kombinacija drugim zimzelenim drevesom, le da te ne smejo biti v vodi.